Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali grdobico Nuško, ki je prav posebna deklica. Radovedna, odločna, predvsem pa polna idej. A nekaj jo že dolgo časa skrbi. Njena mama je že dolgo časa sama, medtem ko ima njen očko novo punco. In tako se je Nuška podala na misijo iskanja popolnega fanta za svojo mamo. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo simpatični pravljici z naslovom Išče se fant za mamo. Starši grdobice Nuške so ločeni in zdaj že 3 leta živijo narazen. Oče Grduh si je pred kratkim omislil novo punco, prikupno čarovnico s kljukastim nosom, medtem ko si njena mama še vedno ni našla nikogar. Kadar je Nuška pri očku, pogosto pomisli, kako mama sedi ob ognjišču in čisto sama sriba juho, pripravljeno iz mušjih ličink. Če kaj, si grdobica želi, da tudi mama ne bi ostala sama. Da bi imela nekoga, ki bi jo obsipaval s poljubi, ji podaril šopek pajkov, užival z njo v blatni kopeli. Prav zato je sklenila, da ji bo fanta poiskala kar sama. A kako naj se tega sploh loti? Že vem, vzklikne Nuška. Na vaškem trgu bom objavila oglas. Besedilo na poslikanem plakatu se glasi: Išče se fant za mamo. Njeni kolački iz netopirjeve sline so najboljši v močvari. Njene velike, kosmate roke so nared, da ti izkažejo obilico ljubezni in te požgečkajo. Če misliš, da si našel grduhinjo svojih sanj, pridi jutri ob zori k reki, kjer stoji mogočen hrast. Naslednje jutro Nuška kar prekipeva od pričakovanja. V gozd grem nabirat veveričje bobke, da si bom izdelala ogrlico, reče mami. Krasna zamisel, ljubica. Naberi jih za polno pest, da bova eno naredili še za babico. Ko se vrneš, te bo na mizi čakala slastna polžja obara. Mala grdobica se odpravi na kraj srečanja. Kljub vsemu navdušenju jo je tudi malo strah. Kaj, če ne bo nihče prišel? Ko se približa mogočnemu hrastu, opazi, da iz debla štrli 2 velikih ušes. Si to ti, veliki zlobni volk? Tako je, deklica draga, reče volk in si oblizne ustnice. In rad bi se poročil z grduhinjo, se čudi Nuška. S tvojo mamo sva skupaj hodila v šolo. Že od nekdaj se mi je zdela slastna, hočem reči krepostna. Ne iščem nekoga, ki bi jo pohrustal, zavpije Nuška. Iščem fanta, ki ji bo kuhal. Pojdi svojo pot, veliki zlobni volk. Niti trohice njenega srca ni boš dobil, še doda. Ves na tleh se volk odkrade nazaj v gozd. V vrsti že čaka naslednji snubec. Nuška debelo pogleda. Pozdravljeni, komaj spravi iz sebe. Pred njo v vsem svojem sijaju stoji sam princ. Najlepši, kar jih je kdaj videla. Pravzaprav edini, ki jih je kadarkoli videla. Mami se bo zdel preveč urejen, je nemudoma prešine. Moja mama je grduhinja. Ali res želite biti njen fant? Kje pa? Samo poljubil bi jo rad.
Poljubil? Zakaj le? Je radovedna Nuška. Edino tako se bom lahko spremenil nazaj v krastačo in se znova pridružil svoji predragi Rebeki, najlepši žabi daleč naokrog, pojasni princ. Za mamo iščem fanta, ne pa žabjega princa, ki potrebuje pomoč. Žal mi je, nič ne bo iz tega. Razočaran kot še nikoli, princ odide. Za bližnjim grmovjem Nuška nenadoma zasliši smeh. Kdo je tam? Zakliče. Ste prišli zaradi oglasa? Pred njo skočijo 3 prašički. Rad bi se oženil z grduhinjo, zavpije prvi. Jaz pa bi rad poskusil njene kolačke, vzklikne najbolj okrogel med njimi. Jaz pa bi se rad poročil z njo in jedel njene kolačke, reče tretji. Nikoli ne bo marala tebe, se roga eden od njih. Ker misliš, da se bo zaljubila vate? Odvrne najmanjši prašiček. Tako ali tako se bo poročila z mano, sklene zadnji. Ne bo se poročila z vami, niti vam pekla dobrot, jih glasno prekine Nuška. Hotela vas bo edino pojesti, zavpije mala grdobica. Manj kot sekundi prašičkov ni več na spregled. Potrta se Nuška odpravi domov. Kaj je narobe, ljubica? Se čudi mama grduhinja, ko se Nuška vrne domov. Poskusila sem, veš, res sem ga hotela najti. Veveričji bobek? Ne, fanta zate, to sem šla iskat. Ko pomislim, da si čisto sama, mi je neznansko hudo, ji pojasni Nuška. Poslušaj, ljubica, čeprav sem sama, še zdaleč nisem nesrečna. Imam prijateljico, žabo Rebeko, ki me obišče vsak dan. Mimogrede, povedala mi je, da se je njen mož spremenil v princa in rada bi ji pomagala. Prav tako bi rada znova našla svojega prijatelja, velikega zlobnega volka. Ko sva bila majhna, sva se strašansko zabavala. Skupaj bi šla lahko na lov za 3 prašički, tako kot včasih. Vidiš, nisem osamljena, grdobica moja. In kadar si pri očku, tudi jaz mislim nate. Nič ne skrbi, vse je v najlepšem redu. Ni treba, da te skrbi zame. Nuška se široko nasmehne in pogleda mamo. Mudi se mi v gozd, sklikne. Spet grem nabirat veveričje bobke. Veliki zlobni volk, princ, prašički, vrnite se! Ja. Bravo, Nuška. Zelo neustrašna, a izjemno prijazna deklica. Topla zgodba o ljubezni in spoznanju, da se sreča skriva v nas samih in da smo mi tisti, ki kreiramo svojo srečo. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še mnogim pravljicam, ki svojo čarobnostjo in polno domišljije že čakajo, da jim prisluhnete. Lepo se imejte in naj bo prav vsak dan poln ljubezni in sreče. Pošiljam vam pravljičen pozdravček. Čau, čau. Bravo, Nuška. Je pa res simpatična.